Živjo! No, sedaj bomo pripravili šentjanževo olje. Najbolj preprosta stvar na svetu. Vzamemo cvetove šentjanževke, res samo cvetove. Jih damo v steklen kozarček. Cvetovi naj bodo sveži, ne posušeni. Zdaj pa tako. Kakšno olje bomo uporabili? Najbolj je, da uporabljamo, jaz bom uporabljala zdaj sezamovo olje. Sezamovo olje je tudi zelo obstojno na visoki temperaturi, tako da sploh ni nobene panike. Lahko uporabljate tudi kvalitetno olivno olje, ampak jaz sem v tem trenutku uporabila sezamovo olje. Cvetove pokrijemo, obvezno morajo biti pokriti. Potem zapremo. Zapremo in takole pustimo na soncu 3 tedne. Dobre 3 tedne se mora pustiti na soncu. No, tukaj imam pa že pripravljene olje, ki je bilo mesec pa pol skoraj že tole se je delalo. In kaj bomo naredili? Tole, ker so tukaj notri semena, se samo precedi skozi krpo. In potem zapremo v steklenice in je 1 leto imamo v komot, lahko uporabljamo. Šentjanževo olje je odlično za rane. Rane se celi tako, da nastane krasta, mislim, najbolj naravna varianta. In je super, drugače pri limfnih žlezah, je super pri kakšnih obolenjih. Jaz si tako zelo rada, recimo vsak večer v stopalo masiramo, cela družina. Drugače pri otrocih, kdor ima kakšne bolečine, trebuščko, se lepo masira trebušček in je super. Tako da to je to, zdaj pa še za čaj. Šentjanževo čaj, čisto preprosto. Tole so posušene šentjanževe, lahko tudi liste uporabljamo, ne samo cvetove. Malo vzamemo pa v čajne žličke. Lahko tudi malo takole prenačkamo, da je čim bolj v tanki obliki. In potem prelijemo z vrelo vodo. Pokrijemo, pustimo le kratek čas takole stati. In tako pijemo. Šentjanževo čaj uporabljamo pri vseh živčnih obolenjih, pri nespečnosti, živčnih nevralgijah. Tako da je super pri depresiji, zelo se uporablja pri depresiji, lahko pred spanjem, pri poškodbi živcev, skratka, šentjanževka je zakon, vse stransko jo uporabljamo in je super. Tukaj imamo holček. Tukaj imamo, tole šentjanževo olje je bilo pa narejeno z olivnim oljem. Tudi vidimo, tukaj le pride take rdeče barve, ne? Tudi postane potem rožnato. Takole, ne? To bi bilo vse. Lep pozdrav, nasvidenje!